Pa mogoče še malo o načrtih, da bi pripravil, imaš dva romana, ne? Ja, glej. Veš, kaj se srčno rad bi napisal, to se pravi o tem, tisto, ko sem rekel, neko izpeljavo iz tega Doktor odhaja, pa rad bi nekaj od teh haloških zgod, to pa resne. To je pa... To so pa tako fajn stvari, no, da me je kar malo strah. No, ko sem jih jaz poslušal, od teh ljudi sem že smadušen. S kakim žarom ti strici, razumeš, 80 let stari pripovedujejo razno razne zgodbe, ki se ti zdi, da si je, pa to si je moral zmisliti, to ne more biti resno. Ampak potem slišiš zadevo iz različnih kotov in vidiš, da so se res dogajale neke prav stvari, ki so čisto na meji med realnostjo pa fantastiko in to definitivno nekako moram napisati. Ne, poleg tega je pa to, kar smo se že pred časom pogovarjali.